Tokrat v občinskem informatorju. 660 milijonov evrov za razvoj mariborskega letališča. Maribor prvi zažarel v soju prazničnih lučk. Na odru Doma kulture Ruše vse več gledaliških predstav. Predpraznično eko doživetje. 20 let likovne sekcije Društva upokojencev Ruše. Svetovni dan nasilja nad ženskami obeležili v Mariboru. V Hramu kulture v Selnici ob Dravi izdelovali adventne venčke. Lepo pozdravljeni. Predstavniki največjega gradbenega podjetja na svetu, kitajske države in podjetja SHS Aviation, so podpisali 660 milijonov evrov vredno pogodbo za razvoj mariborskega letališča. Sporazum so sklenili v Budimpešti na 6. vrhu srednjih in vzhodnoevropskih držav. Predstavniki slovenske vlade, ministrstvo, občin, še posebej pa župani Podravja, to potezo označujejo za pomemben gospodarski preboj. Do uresničevanja načrtovanih gradenj pa bi lahko prišlo najhitreje aprila prihodnje leto. Po 2 letih in pol sestankov, obiskov Kitajske in srečanj v Mariboru, na mestni občini mednarodni podpis v Budimpešti ocenjujejo kot dokaz, da se je izplačalo ustrajati. Tega posla ne bi bilo, če ne bi bilo naših aktivnosti. Konec koncev tudi pri Magni je prvi kontakt bil narejen s pomočjo naše investicijske pisarne v prostorih cone Tezno. To so dejstva. Ampak ni stvar za tem, da bomo se kot petelini na kupu gnoja drenjali pa kikirikali, kako smo zaslužni za posamezni posel, ampak gre za to, da tudi prepoznamo kompleksnost takšnih poslov in ta posel je kompleksen. In to, da smo mi navezali stik, samo po sebi še ne bi pomenilo ničesar, če ne bi skupaj odigrali tako na ravni zunanjega ministrstva, gospodarskega ministrstva, infrastrukturnega ministrstva, vlade, da se je ta stvar lahko zgodila. Slovenija z osrednjo postajo v Mariboru bo postala del nove svilene poti imenovane One Belt, One Road. To je za nas zelo velik trenutek, enostavno, ker je projekt letališča nekako bil spromoviran na nivo nove svilene poti. Zdaj bo definitivno lažje pridobiti kakšnega investitora, ker je bil spromoviran na tem vrhu, je bil tudi podpisan. Promocija tega projekta bo s tem podpisom zelo velika, bo dosti bolj prepoznan v Evropi. Mislim, da se da nas postavlja to na zemljevid, podpis takšne strateške okvirne pogodbe je lahko samo dobrodošla stvar in mislim, da je mariborsko letališče in mesto Maribor postal točka v svilnati poti in se bo tako tudi, jaz mislim, prihodnje nadaljevalo. Realizacija 660-milijonske investicije bo potekala postopno skozi več kot 10 let. V prvi fazi naj bi razširili oziroma podaljšali letališko stezo. Naprimer, novi stolp, gre za naprimer, novo infrastrukturo, posebej naprimer, območja za taksije, poseben terminal za avtobuse, gre na parkirne hiše, gre neki center, kjer so lahko tudi raznorazni dogodki, gre za hotel, gre za apartment zone. Tako naj bi nastal logistični in poslovni center s poudarkom na tovornem oziroma kargo prometu. Po mnenju slovenskih županov bo zgodovinsko visoka investicija pomenila pomemben signal, da se Slovenija vrača na zemljevid uspešnega gospodarstva v regiji. Čestitke vsem vladi mestne občine Maribor, torej vsem, ki so pri tem sodelovali. Vesel pa sem, da pride do podpisa, da pride do razvoja letališča, ki umira na obroke in zdaj mislim, da bo ta injekcija lahko oživila posledično tudi seveda našo občino, okoliške celotno regijo, verjetno kar Slovenijo. Gre se pa predvsem za to, da se bo industrija pa sama proizvodna, bom rekel celo z Koroško, Štajersko, z vzhodom tu lahko skupaj povezalo. In tako z Magna je ena ta svetla točka, ker se to dogaja, bo je lahko dejansko ljudje prihajali takoj sem in se bo takoj zgodilo. Vsekakor je pa to za Slovenijo splošno, mislim, da je to dobra zgodba. Zagotovo sem vesel, da se premika. Vemo, da že vrsto let to mariborsko letališče ni bilo 100% izkoriščeno oziroma ta nadgradnja bi pomenila še nekaj več.
sam srčno upam, da bo tudi potem promet stekel skozi to in seveda poleg vsega tega prometa tudi vsi ostali komplementarne dejavnosti, ki pač seveda pomenijo nek razvoj gospodarstva in razvoj regije. Posebej smo veseli, da se tu začelo dogajati tudi na našem področju, ker mi smo v neposrednji bližini, tudi cona z Magno je zelo pomembna za naše področje, če bo pa še letališče, bo pa še boljše. Res pozdravljam vse to in da občine skupaj držimo, da lahko res pridobimo in da povrnemo te naše regije tisto, kaj smo že včasih že imeli. Mestna občina Maribor je tista, ki je največ naredila na tem področju, da je sploh prišla do tega, on najbolj zaslužna, da je do te pogodbe, da podpisa te pogodbe sploh prišlo. Dejstvo je, da nikdo do zdaj se lokalna politika, državna politika v teh 26 letih ni vzela za gospodarstvo, tako kot bi morala, kaj šele za razvoj lokalnih skupnosti. Če bo do konca marca prihodnje leto sprejet državni prostorski načrt, s katerim naj bi že bili usklajeni načrti letališkega projekta, bi se lahko najhitreje sredi prihodnjega leta pričela gradbena dela. Maribor je v letošnjem predprazničnem času kot prvo slovensko mesto zažarel v svojo luči. Ko že nekaj let zapored, se je program čarobnega decembra pričel pred prvo gimnazijo. Zaključil pa se bo s silvestrovanjem. Učenci osnovne šole Prežihovega Voranca so prepevali o željah in sanjah. Po ulicah in trgih pa so zažarile praznične luči. Praznična osvetlitev se je prižgala, pričelo se je. Kakšno je mesto? Mesto je lepo, ne preveč nakičeno, ampak povsod so lučke in zelo so mi povšeč smrekce pred trgovinami po ulicah. Jaz mislim, da v redu. Tako pozitivno presenečenje. Ne, čim več. Praznično vzdušje, ne, lepo obarvano mesto, kar je zelo lepo, ne, za videti. Kje vse ste bili, koliko je lučk, ste jih kaj šteli? Po mestu Partizanska, Gosposka, je lepo, lahko bilo pa še bolj. Kje vse pa si videla lučke danes? Povsod. Tam pred, ko smo šli se z avtobusom peljali, sem videla tam gori lučke, prižgate pa tam so bile take bele lučke, pa črne, pa tak je svetle, so ta gori. Program čarobnega decembra se je pričel s prepevanjem otrok pred prvo gimnazijo, nadaljeval pa s prehodom po mestu. Letos je župana spremljala tudi Snežna kraljica, poglavarka vseh vilincev v mestu. Skupaj z množico otrok, staršev, dedkov in babic se je karavana ustavila na Trgu svobode. Tam je župan prižgal luči na veliki smreki, koledniki pa so tradicionalno zapeli in zaplesali. Kaj prinašajo koledniki v tem predprazničnem času? Veselje. To radost v ta veselje december, da se ljudje združijo med sabo in povežejo. Predpraznični sprehod se je nadaljeval po razsvetljenih ulicah. Ustavili so se tudi na Trgu Leona Štuklja, kjer se bodo vse do silvestrovanja zvrstili številni koncerti. Program, za katerega lahko rečem, da več zdaj ni vprašanje, kdo vse bo igral v Mariboru, 56 koncertov, ampak je vprašanje, kdo pravzaprav ne bo igral. Česa se osebno v čarobnem decembru najbolj veselite? Jaz se najbolj veselim tega trga in druženja na trgu in na ostalih trgih, ko ljudje pridejo skupaj in potem skozi klepet, glasbo, se imamo fajn. Letos se je pot otvoritvenega sprehoda zaključila na Lentu pred hišo Stare Trte, kjer plato prvič razsvetljuje okrašeno drevo. Smo zelo ponosni na to, potem tudi ulice so malce drugačne preurejene, predvsem zelo lepa je naprimer Gosposka ulica z novoletnimi jelkami. Skupno je v Mariboru letos zasijalo približno 45 tisoč luči. Program čarobnega decembra pa se bo zaključil z velikim silvestrovanjem. V SNG Maribor bo na silvestrski večer na sporedu predstava Glorious. Na Trgu Leona Štuklja pa bo nastopila Tanja Žagar, ki bo po polnoči odr predala članom zasedbe The Roctors.
Nadaljujemo v Ruša. V Centru za mlade Ruše so obodili gledališke predstave, tako otroške kot odrasle. Na odru so tokrat nastopili člani gledališke skupine Pekre, Smej se z nami, s komedijo Toneta Partliča, Silvestrska sprava. Silvestrska sprava obiskovalcu tudi tokrat ni pustila ravnodušnih. Želijo si, da bi bilo to vrstnih predstav še več, ter da bi znova obudili gledališko dogajanje na odru Doma kulture Ruše. Ja, ker bi radi obudili to, da ostane tako, kot je bilo, ne? Čim več, tem boljše, ne? Zato se tudi odeležujemo, pa smo celi veseli, če kaj se kaj dogaja v Rušah, ne? Rada gledam komedije in sem čitala, da je komedija in sem prišla. Komedije in gledališke predstave so nekoč na odru Doma kulture Ruše imele tradicijo. Znova so pred dobrim mesecem gledališče obudili za otroke, sedaj še za odrasle. Po besedah organizatorjev si želijo, da bi predstave znova domovale v Domu kulture. Otroci dobijo kvalitetne predstave ob nedeljah, matineja, abonma Lučka. Mi pa za odrasle delamo abonma, oziroma smo se odločili, da bomo šli predstavo po predstavo in sicer take pametne in zabavne zadeve. Tokrat imamo renomiranega avtorja, našega prijatelja, Toneta Partliča. Že naslednji mesec, 4. 12. pa imamo našo lastno produkcijo, ki jo Mladi oder Ruše, torej MOR, producira tu na tem istem odru. Musical Mali princ bo osvojil gledališki odr Doma kulture v Rušah v ponedeljek 4. decembra. Gre za glasbeno lutkovno predstavo, zanimivo otrokom, kot tudi odraslim. V te naši dvorani ob 18. uri, tako da lahko otroci pridejo tudi skupaj z babicami in dedki. Zakaj torej za vse generacije? V bistvu sporočilo je tako. Vsega ne moreš videti z očmi, treba je gledati srcem. To se nas dotakne vseh. Skrivnost je zelo preprosta. Dor hoče videti, mora gledati srcem. Bistvo je v čem nevidno. Za nami je Evropski teden zmanjševanja količine odpadkov. Prvi od načinov je gotovo, da v svojem gospodinstvu poskrbimo za to, da čim manj stvari zavržemo. Za drugi, bolj ustvarjalen način, pa so se letos odločili v Snagi Maribor. Pripravili so predbožično eko doživetje z glasilom Izmene, popravi, ponovno uporabi. Brušenje, šivanje, lepljenje, barvanje – vse to so načini, kako iz starega narediti novo ali kako neuporabnemu dati nov namen. Obnavljamo ta stari stav, zbrusla bomo zdaj to staro barvo dol, da lahko dobi novo plast lepe barve, da bo lepši. Seveda se bo na novo stapicira tudi sedala, tako da iz starega dobimo novo. Verjetno tisti ustvarjalni del pa barve pa bodo bolj na ženski, ne? Tako je. Torej, kakšne bodo? Imamo bele, modre in pa oranžne barve. Kako bomo pobarvali, še ne vem, ampak čim bolj kreativno, no, tako da bo na koncu lep izdelek. Nastajajo stvari, ki jih recikliramo iz starih oblačil. To se pravi, iz ene hlačnice od usluženih kavbojk lahko nastane torbica. Malo jo okrasimo, to je vse že uporabljenih materialov, ki bi se drugače zavrgli. To je servietna tehnika prikazana, ki jo lahko uporabimo na kozarcih za odlaganje, različnih steklenih kozarcih, tudi na okraskih. Oblepimo z tem papirjem, s kakšnimi okraski gor in je primerno za kot darilo, pa kot za tem predbozičnem času, kot za svetilko. Tako so nastajala darila za vso družino. Vsakdo se jih je lahko izdelal ali pa vsaj dobil na vdih. Ob delavnicah pa so pripravili tudi menjalnico. Obiskovalci so lahko izbrali izdelek, v zameno zanj pa oddali kaj, česar ne potrebujejo več. S takšnim programom so se želeli na Snagi v prvi vrsti približati uporabnikom, hkrati pa spodbuditi kreativni način zmanjševanja količine odpadkov. Tako doživetje je predvsem namenjeno temu, da se poleg naše potrošniške mrzlice se spomnijo tudi našega osnovnega izročila v Snagi, kar pomeni zmanjšanje odpadkov, ponovna uporaba odpadkov. In v tem delu smo se mi nekako priključili temu čarobnemu decembru. Moramo se zavedati enega dejstva, da je civilizacijska norma ta. Zmanjšuje se količina odpadkov, ampak moramo se pa istočasno zavedati, da je potrošništvo nam prinaša vedno več odpadkov. Se pravi, v tem delu se moramo zbalansirati. To pomeni, če bomo prišli do tega, da bomo ponovno uporabljali, da bomo vse stvari nekako umno kupovali, tisto res, kar rabimo, ne, in ne tisto, kar nam oči velevajo, bomo dali dosti večji prispevek k naravi, okolju, kvaliteti življenja v Mariboru.
Po statističnih podatkih vsak Slovenec na leto zavrže do 10 kg še uporabnih predmetov. Člani likovne sekcije Društva upokojencev Ruše so minuli četrtek obeležili 20 let delovanja. Ob jubileju so priredili razstavo likovnih del in ob tem tudi simbolično odprli prenovljene društvene prostore. V razstavišču Društva upokojencev Ruše je likovna dela prispevalo 16 članov. Tokrat so izbrali umetnine, ki so jih skozi ta leta ustvarili bivši in sedanji člani. Delo se mi je pravo, ko sem jaz te stare arhivske liste videla, sem si mislila 20-letnica, je pa naj ljudje malo vidijo, kjer pač niso toliko v tem, kaj se je sploh dogajalo v društvu. Žal mi ni uspelo vseh dobiti, ne, ampak vsaj peščica pa je bila. Nekaterih tudi ni več, ne, tako da niti se niso mogli odeležiti, ampak večina pa. Svoje dela je prispeval tudi Mirko Volšek, Rušan, ki je svojim umetniškim ustvarjanjem pomembno prispeval k razvoju likovne umetnosti in kulture v Rušah. To je tako lepa dejavnost, ki te spremlja skozi življenje in v današnjih napetih časih je to sprostitev za dušo, ko se poglobiš v likovno umetnost, v branje knjige, v poslušanje kulturnih dogodkov, tako da je to veliko tisto, kar nam sladi življenje in nas pomirja, da lahko peljemo našo misel naprej, dokler nam je še dano. V Društvu upokojencev Ruše se tako veselijo 20 let delovanja likovne sekcije. Po besedah predsednice društva pa si želijo novih članov. Danes vseeno slavimo teh 20 let, na kar smo zelo, zelo ponosni, da je uspelo in jaz se upam, kot sem rekla že prej, da nam bo uspevalo še nadalje vzdrževati to skupinico ali pa pridobiti tudi nove. Ob 20. jubileju so na prireditvi simbolično odprli prenovljene prostore Društva upokojencev Ruše. Po besedah predsednice društva so bila prenova prostorov in selitev nujni, predvsem zaradi zmanjšanja stroškov vzdrževanja. Istočasno pa nam ni vse eno za to hišo, ne? Zato bomo del stroškov še stalno krili, ne? Mi sicer imamo najemnike. 20. obletnico in simbolično predajo novih prostorov pa so popestrili s kulturnim dogajanjem. Petindvajsetega novembra je bil mednarodni dan boja proti nasilju nad ženskami. Ta dan so se zvrstili številni pozivi k končanju nasilja nad ženskami in dekleti iz vladnih vrst in iz vrst nevladnih organizacij. V Centru za socialno delo Maribor so strokovne sodelovke povabile k labirintu nasilja. V treh mariborskih trgovskih centrih, Evroparku, Kulandi in Merkatorju, so s hojo po labirintu na simbolni način predstavili dejavnike, ki prispevajo k nastanku in trajanju nasilja nad ženskami. Pomembno je ozaveščati, da se nekdo, ki se znajde, zelo težko izvleče iz tega, da pa ne more biti sam, da potrebuje strokovno pomoč, pa tudi pomoč ostalih ljudi, da smo vsi ozaveščeni in da imamo kot osebe, kot socialno-družbeno bitje, zavest, da je to ničelna toleranca do nasilja zelo pomembna. Nasilje je prisotno v vseh kulturah in v vseh družbenih slojih. Zmotno je razmišljanje, da je prisotno zgolj med revnimi in slabše izobraženimi osebami. Najbolj pogosta pa je danes psihična oblika nasilja. Psihično nasilje je seveda tisto, s katerim se začne. Od groženj do izsiljevanja in potem se seveda zadeva stopnjuje in nadaljuje tudi v druge oblike nasilja. Žal žrtve psihičnega nasilja velikokrat niti kot nasilje nad sabo ne prepoznavajo. Možnost pogovora in pomoči pri reševanju problematike nasilja v družini nudijo v socialno-varstvenih programih in kriznih centrih, kot so materinski dom, svetovalnica za žrtve nasilja, varna hiša, krizni center za mlade in krizni center za odrasle. Smo na voljo za namestitev 24 ur dnevno in da lahko takoj, ko se nasilje zgodi ali pa ko se žrtev nasilja ženskega spola seveda odloči za umik iz nasilnega okolja, se lahko pri nas namesti in pri nas lahko biva
brezplačno in do 3 tednov, seveda pa potem se v povezavi z pristojnim centrom za socialno delo za njo naredi načrt pomoči, kako iz nasilja, pri nas v kriznem centru pa predvsem varnostni načrt. Ženske žrtve nasilja se z otroci tako lahko umaknejo v krizni center ali varno hišo. Da bodo cel mesec gorele svečke na domačih venčkih, so si ga nekateri namesto kupili izdelali sami. Takšno delavnico so minuli konec tedna pripravili tudi v hramu kulture Arnolda Tovornika v Selnici ob Dravi. Izdelovanje venčkov tokrat ni pomenilo le skupne kreativnosti in družinskega vzdušja, temveč so se tako pripravljali na čas adventa in prihajajoče decembrske praznike. Pač taki družinski čas, ko vsi pravzaprav sodelujejo, ne, in se mi zdi to lep čas pred božični, ne. Da smo doma, v krogu družine, več časa smo skupaj, lahko nekaj preživimo skupaj, drugače ni časa, čez teden žal smo v službah. Tako so tudi najmlajši spoznavali tradicionalne vrednote adventa. Meni se zdi to najlepši praznik. Zakaj danes izdeluješ te adventne venčke? Ker so mi všeč, pa ker jih imam rada, že z mamo tudi veliko izdelujemo jih doma in so mi všeč. Okrasitev doma, predvsem pa ohranjanje tradicije in negovanje skupnih, ustvarjalnih trenutkov so bili nameni delavnice. Lani smo pač poskusili prvič in ljudem je bilo všeč. Tudi so spraševali, če se spet vidimo naslednje leto, zato bomo to tradicijo verjetno obdržali. Všeč nam je predvsem to, ker imamo tukaj zastopanje vse generacije, se pravi od teh, ki so še v vrtcih, pa tudi do babic. Tokrat so adventne venčke izdelovali drugo leto zapored. Tako člani društva kot obiskovalci pa si želijo, da bi to vrstne praznične delavnice postale tradicionalne. Preverimo še, kaj se te dni dogaja v naših krajih. Danes ob 19. v Domu kulture Ruše prirejajo koncert ob 70. obletnici Ruške glasbene šole. V sredo, 29. novembra, pa bo v Mariborski minorijski cerkvi koncert Vojna in mir s pričetkom ob 19. Slednjega prirejajo člani Akademskega pevskega zbora Maribor. Toliko za enkrat, imejte se lepo in nasvidenje.